Nekdani predsednik državnega zbora Milan Brglez je tudi uradno, potem ko so mu v njegovi stranki SMC pokazali vrata, postal član stranke SD. Brglezova radikalna levičarska stališča so bila že v preteklem mandatu sicer pogosto bližje stranki Levica kot SMC. Reče, sem vesel, da smo se socialni demokrati po pogovoru z Milanom Brglezom smo skupaj prišli do enega spoznanja, da enostavno lahko skupaj Milan Brglez, dr. Milan Brglez in socialni demokrati naredimo več. Naredimo več za vrednote socialne demokracije na slovenskem in seveda posledično tudi za ljudi. Naj spomnimo, koliko je doktorju Milanu Brglezu do ljudi. Sam zelo rad govori o malih ljudeh in zakonu ulice, nad katero se postavlja. Njegovo nasprotovanje referendumu za pravice delavcev migrantov, ki jih mačehovska Slovenija dodatno obdavčuje, pa je doseglo vrh, ko je celo napovedal vložitev predloga spremembe zakona o referendumu in ljudski iniciativi. Več sočutja pokaže Brglez, ko gre za tuje državljane. Zaradi priznanja Palestine je sklical nezakonito sejo odbora za zunanje zadeve. Ko je bila ta nesklepčna, je želel vprašanje priznanja Palestine protipravno uvrstiti na izredno sejo državnega zbora. Vendar so mu poslanci tudi tu prekrižali načrte in k sreči umaknili podpise. V državnem zboru je nadalje sprejel ilegalnega sirskega migranta Ahmada, ki ga je Levica ilegalno pripeljala v državni zbor, kjer veljajo stroga pravila in se niti novi Novinari ne smejo tam kar tako sprehajati. Jaz imam to socialno občutljivost, da temu tako rečem, in želim pravzaprav na tem področju kot poslanec doriti več in skupaj lahko dejansko naredimo več za to, da bo za vse bolje. Če naštevamo naprej, Milan Brglez v spornem delovanju poslanca Janija Möderndorferja ni prepoznal konflikta interesov. Jani Möderndorfer je bil namreč predsednik parlamentarne preiskovalne komisije o pranju denarja v NLB. Hkrati pa je bil na dokumentih košarkarskega kluba Olimpija o posojilu, ki so ga vzeli pri NLB, podpisan kot pooblaščeni predstavnik ali predsednik. V času njegovega predsednikovanja košarkarskemu klubu so pri Olimpiji dvignili kar 24 000 evrov težko posojilo, ki ga niso nikoli odplačali. Kot predsednik državnega zbora je bil Milan Brglez nepošten, saj ni izrekel enega samega opomina koalicijskim poslancem. Vse skozi pa je dušil opozicijo. Zato bi rad resnično poudaril in ponavljam, da ta prestop, tako imenovan prestop, je predvsem vsebinski in bistveno manj, bom rekel, ima tega političnega predznaka. A o vsebini niso želeli govoriti. Člani SD so lahko upravičeno zaskrbljeni, kajti v svoje vrste so dobili osebo, ki ne spoštuje demokratično sprejetih odločitev organov stranke in solira, tako kot je Brglez soliral pri kandidaturi za predsednika državnega zbora.